Kot pravi podjetnica Alenka Puh, gonilna sila zadruge za etično financiranje, na ta način vzamemo to sodo, razvojno sodo v svoje roke od začetka do konca. Da ni vmes nobenih izgovorov, da se nekaj ne da, da v bistvu vse tisto, kar potrebujemo, si med sabo pomagamo, izmenjamo, povemo, naučimo in v bistvu iz tega skreiramo tist, kar nam bo prinesel boljšo kakovo življenja. Takšne zadruge delujejo v evropskih državah že vrsto let, v sosednji Hrvaški, s katero nameravajo sodelovati in ustanoviti regijsko pravično banko po 2 leti. Jaz mislim, da je to v bistvu zgodovinski dogodek. Tako smo v Beli krajini imeli prvo dolensko hranilnico in posojilnico, ki je bila še taka banka, kot bi morala biti. Bo sedaj v Metliki sedež prve zadruge za etično financiranje, pravi Tomičeva. Mislim, da je inicijativa prava, da bi se financiranje spet vrnilo k tem koreninam, zaradi katerih je bilo sploh osmišljeno. Se pravi, pomagati ljudem, ne pakovati dobičke. Tematiko etičnega financiranja sicer v Sloveniji slabo poznamo, zato bo novo ustanovljena zadruga orala ledino, je prepričana Nataša Dergant-Štajdohar, ki jo je 16 ustanovnih zadružnikov izvolilo za začasno predsednico novo nastale zadruge. Glede na pozitivno naravnanost te ekipe, ki je okoli mene oziroma tudi okolja, v katerem delujemo, kjer kar vse nekaj vre, to je čutiti, da v Beli krajini se nekaj dogaja pozitivnega. Sem nekje se odločila, da vse eno to funkcijo sprejmem. Med zadružniki ustanovitelji pa niso le belokrajinci, ampak tudi gospodarstveniki iz drugih slovenskih regij. Tako da na nek način smo povezali sigurno že tiste regije, ki imajo najvišjo brezposelnost, kar je v bistvu na nek način logično. Tam se potrebuje nove pristope k gradnji delovnih mest in kamor na nek način ta večji kapital ne pride. Do konca leta nameravajo pripraviti zadružna pravila in predlog delovnega plana zadruge, ki bo poslovala na demokratičen način. Ter zbrati 2 milijona evrov kapitala. Obvezen vložek zadružnikov je 350 evrov. Poleg tega je pa pomembno, da damo prve mesece fokus na povezovanje, na sodelovanje, na konkretne gospodarske korake, ker tukaj se da veliko narediti tudi brez finančnih sredstev. Je prepričana Lenka Puh, ki z etri skupnostjo že podpira več podjetniških idej v Beli krajini, povezanih s konopljo in trajnostnim turizmom.